Živjo počitnikari iz Zemlja se je še enkrat zavrtela okoli svoje vsi, mi pa se bomo ustavili pri najpomembnejših novicah. Ameriška revija Time je na svetovni seznam 100 vzhajajočih vplivnežev oziroma vodi leta 2021 uvrstila tudi izjemna slovenska športnika, plezalko Janjo Garnbret in košarkarja Luko Dončiča. Oba vrhunska športnika, ki vsak na svojem področju premikata meje možnega, sta uvrščena v kategorijo športnih zvezdnikov prihodnosti. Letos bosta dopolnila 22 let, med njunima rojstnima dnevoma pa je le 12 dni. Luka Dončič je rojen 28. februarja, Janja Garnbret pa 12. marca. Infodromovci jima zato kar dvakrat čestitamo za uvrstitev na seznam in še za skorajšnji rojstni dan. Bravo! Predvsej dobre možnosti, da se kot 20. uvrsti na seznam ministrov za zdravje v Republiki Sloveniji, pa ima zdravnik Janez Poklukar, ki zdaj vodi največjo slovensko bolnišnico Univerzitetni klinični center v Ljubljani. Decembra je to mesto zapustil Tomaž Gantar, vodenje ministrstva pa je začasno prevzel premier Janez Janša. Odbor Državnega zbora za zdravstvo je Poklukarja že potrdil kot dobrega kandidata. Minister bo postal, če se bodo s tem strinjali še poslanci v Državnem zboru. No, nizozemski minister za zdravje in tankašnji predsednik vlade pa sta na posebni tiskovni konferenci informativne vdaje za otroke Youth Journal odgovarjala izključno na vprašanja otrok o novem koronavirusu. Našim nizozemskim kolegom so mladi poslali več kot 10 000 vprašanj. Nizozemski premier in minister za zdravje sta se otrokom najprej zahvalila za njihovo vztrajnost med pandemijo. Osnovnošolci so se v šolske klopi vrnili 8. februarja in minister za zdravje mladim dejal, da šol res ne bi smeli več zapirati. Kdaj se bodo v šolske klopi vrnili starejši od 12 let, ki so na nizozemskem že srednješolci, pa še nista mogla napovedati. Tudi na vprašanje o navijačih na športnih prireditvah ne. Ja, me ne mogu, da se počve na futbolstadions tu. En daar zijn we al mee begonnen, is dat we een paar proeven doen hoe je weer met een beetje supporters in een stadion kan gaan zitten. Niet een heel stadion vol, maar 1500 bijvoorbeeld in een groot stadion. Na Nizozemskem do 2. marca ostaja v veljavi tudi policijska ura med 9. uro zvečer in pol 5. zjutraj. Sicer je ta teden nižje stopensko sodišče presodilo, da je vlada s tem ukrepom kršila pravice do svobode gibanja in zasebnosti, a se je vlada pritožila in ukrep ostaja v veljavi. Havija pa je zanimalo, kdaj bo v nogometu spet lahko tekmoval z drugimi klubi. Weten jullie of er een vaccin komt voor kinderen, zodat ze weer in teamverband kunnen gaan sporten? Als dat nou alle volwassenen zijn ingeënt, dan kun jij gewoon voetballen hoor. Komen er dan ook vaccins voor kinderen? Nou, misschien wel. Dat weten we nu nog niet zeker. Maar er wordt op dit moment onderzoek gedaan. Onder andere in Engeland wordt er onderzoek gedaan. Shifani. Ne le v Veliki Britaniji, tudi v ZDA so začeli preizkušati cepivo proti novemu koronavirusu na osebah, starih vsaj 12 let, da ugotovijo, ali je cepivo učinkovito in varno tudi za mladostnike. Sicer pa za zdaj ne v tujini, ne pri nas, še ni načrtov za cepljenje otrok. Za preizkušanje cepiva proti novemu koronavirusu, ki sta ga razvila Oxfordska univerza in podjetje AstraZeneca, so mlade, tudi te iz okolice Oxforda, povabili, da postanejo prostovoljci. Prostovoljcem, ki jih spremljajo starši, medicinska sestra najprej razloži morebitne odzive na cepljenje. Naprimer, da se lahko pojavi oprdela koža, povišena telesna temperatura in podobno. A mladi v resnici ne vedo, ali prejmejo pravo cepivo ali ne. Tako znanstveniki lažje preverijo učinkovitost in spremljajo morebitne neželjene učinke. Are more prone to fainting and making sure that all our documentation and paperwork, they can understand it as well. It felt good to be helping the research and get it rolled out into children to protect us. Pri testiranju bo za zdaj sodelovalo okoli 300 mladih in šele ko bo preverjeno, kako učinkovito in varno je cepivo pri 12 do 17 letnikih, se bodo lotili preizkušanja cepiva pri mlajših.
Mladim novi koronavirus k sreči praviloma ne povzroča hujših težav, a bi s cepljenjem zajezili širjenje bolezni, pa tudi šol ne bi bilo treba več zapirati. Seveda pa vemo, da ste čisto zadovoljni, ko je šola zaprta zaradi počitnic. Kako se imate počitnikari, smo se včeraj pozanimali tudi na smučišču Rogla, kjer morajo starejši od 12 let še vedno predložiti negativni test na koronavirus. Naši sogovorniki so ga upravili in si na snegu nabirajo novih moči, mogoče tudi za šolske teste. Ampak to je že druga zgodba. Mi bomo ostali na snegu. Jutri pa se spet vidimo. Adijo! Prej sem šel smučati, sem mogla biti narediti test, ampak ni bolelo. Super je bilo. Ni bolelo, samo malo žgečka. Nisem bila prvič, pač tako čudno občutek je bil. Na začetku malo žgečka in je pač mene silna kihnja. Moraš malo distance vedno, drugače pa je drugo vse na isto. Pa varnost na razdalje mora tudi biti. Dan sem prvič tukaj na smučišču, ker se letos še sploh nisem šla smučati. Fajn se imam, ne, saj smo prišli malo smučati tu, ne, da izkoristimo malo. Danes je super, pač smo unijo, lepo je vreme, proge so super. Fajn, ni gužva, ja. Na snegu je fino, ker se lahko sankam in smučam. Zdaj se pač ful dobro naučila zdaj ovinkat po vse to. Nove zadeve. Da smučam po robih, sam da se zabavam, pa je to ne.